Od leta 2006 se piše dobrodelni projekt Zgodba Karitas ob pomoči evropskih sredstev in seveda številnih prostovoljcev, ki so vključeni v razdeljevanje evropske hrane. Začetki programa evropske hrane za najranljivejše segajo v leto 2006. Od takrat Karitas ob pomoči številnih prostovoljcev oskrbuje ljudi v stiski s prehranskimi paketi. Takrat je v Evropi bilo veliko hrane, viška, in Evropa ni vedela, kako in kaj z njo. Zato so uvedli ta program razdeljevanja teh tržnih viškov preko humanitarnih organizacij po celi Evropi, kjer so imeli pač to možnost, da so lahko prostovoljci to razdeljevali. Od takrat naprej, pa vse do leta 2014, je ta program vodilo kmetijsko ministrstvo. Od leta 2014 naprej pa ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Na slovenski ravni je tako letno razdeljenih med 2000 in 2500 ton hrane. Škofijska Karitas Murska Sobota pa je svoj čas letno prejemala okrog 200 ton hrane. Bilo pa je tudi posebno leto, se spominjajo na Karitasu. Leto, ko so razdelili pomoč kar največjemu številu ljudi. Ko je Mura padla leta 2009 in Pomurka, takrat smo pa verjetno še dvakrat toliko zraven dobili, kajti takrat smo razdelili ljudem 12 tisoč ljudem v stiski. To je bilo eno posebno leto, kjer nam je ta evropska hrana prišla zelo prav. Takrat smo imeli nekako željo, da pridem do vseh ljudi, ki so bili zaposleni v Muri z tem paketom hrane. Veliko ljudi je odklonilo, je reklo, dajte komu drugemu, ampak smo vam hvaležni, da ste se nas spomnili. Da se program lahko realizira, gre seveda v prvi vrsti zasluge pripisati Evropski uniji, ki pomaga sredstvi iz sklada za evropsko pomoč najbolj ogroženim. Tega programa mi nismo sposobni kot Škofijska Karitas, tudi Slovenska Karitas, ne? Kaj to so velika sredstva Evropske unije, so nam pa v pomoč in podporo, da lahko tudi rečemo, da prva stopnica, da ljudje se oglasijo za to materialno pomoč. Velika zahvala pa tudi številnim prostovoljcem, ki svojimi pridnimi rokami na območju celotne Slovenije pomagajo 80 tisoč ljudem v stiski. Tudi v še tako posebnem letu zaradi koronavirusa so prostovoljci samo na območju Škofijske Karitas Murska Sobota naredili preko 60 tisoč prostovoljnih ur.